podobe znanja. Če želimo razumeti, kako se v telesu širijo okužbe, vnetja ali metastaze, moramo najprej dobro razumeti, kako celice med seboj komunicirajo, kakšni so konkretni mehanizmi teh procesov. Raziskave kažejo, da se dogaja res zelo veliko zanimivega. Že celične membrane nikakor niso preproste strukture. Komunikacije, ki potekajo prek njih iz notranjosti celice v celično okolico in obratno, so vezane na celo serijo različnih procesov. A za komunikacijo med celicami so nemara še zanimivejše strukture, kot so membranske nanocevke in pa zunajcelični vezikli, katerim se zaradi njihove osrednje vloge pri širjenju različnih bolezni namenja vse več raziskovalne pozornosti. Posvetili se jim bomo tudi v tokratnih podobah znanja, ko je naša gostja profesorica Veronika Kralj-Iglič, doktorica fizike Zdravstvene fakultete Univerze v Ljubljani, ki je za svoje raziskave na tem področju prejela Zoisovo priznanje. Profesorica Veronika Kralj-Iglič, čestitke za priznanje in lep pozdrav. Hvala najlepša, pozdrav tudi vam in poslušalcem. Koliko pravzaprav danes vemo o medcelični komunikaciji? Jaz do neke mere pač poznam svoje področje, ampak širše bi težko rekla, da vem, kaj vse znanstveniki počnejo, da bi boljš razumeli mehanizme medcelične komunikacije. En majhen delček sem imela srečo spoznati pri svojem delu, tako da o tem lahko nekaj povem. Pred 30 leti je bil objavljen en odličen članek, osnova modela tekočega mozaika, ki še zdaj je nekako dogma opisa celične membrane, in v tem članku na podlagi 30-letnih raziskav sta avtorja rekla, da je razumevanje membrane rudimentarno. Zdaj je v takrat minil, to je bilo leta 72, se pravi kar nekaj let, in bojim se, da bredemo globje v težave s tem, zaradi tega, ker res narejenje bilo ogromno, ampak pojavlja so se nova vprašanja in nesluteni problemi pri tem, kako obravnavati in razumevati te sisteme. Tako da jaz mislim, da dela ne bo zmanjkalo na tem področju. Se pravi, bolj ko znanost odkriva odgovore na zastavljena vprašanja, več novih vprašanj se pojavlja in vsekakor celične membrane in vse to dogajanje samo potrjuje to pravilo nekako. Tako, ne, in to je ravno kvaliteta raziskav, da se nova vprašanja pojavijo. Jaz mislim, da bi bilo slabo, če bi odgovorili na vprašanja in prišli do tega, da zdaj pa vemo vse, ker to pač ni tako, ne, tako kot... Ko nekaj recimo razčlenjujemo neko stvar, rečemo iz česa pa je to, potem se vprašamo še iz česa pa je to in temu ni konca. Zdaj sami profesorica Veronika Kralj-Iglič pristopate k temu področju z stališča fizike oziroma konkretneje biofizike. Na prvi pogled se vsakemu laiku zdi dogajanje v celici, to je biološki, medicinski nemara problem, glede na to, da govorimo tudi o širjenju bolezni. Kaj pa so torej tisti ključni pristopi, pogledi, ki lahko na drugačen način osvetlijo to dogajanje, ko vstopite s fizikalnim pogledom? Jaz mislim, da je fizikalni pogled je pravzaprav osnova vsega. In tudi medicina brez vse te pomoči naravnih znanosti bi bila precej nemočna. Tako da z tega stališča seveda je fizika nujna, tudi za razvoj metod, ki se uporabljajo pri opazovanju teh malih delcev, ki prenašajo komunikacijo med celicami, se pravi elektronska mikroskopija tukaj na prvi vrsti zaenkrat, potem mikroskopija na atomsko silo, pa to je za gledanje posameznih delcev, ampak potem pa za cele kolektive so spet druge metode, ki so jih fiziki razvili. Žal ne za to področje, niso specifične in to za sabo vleče tudi neke probleme, zaradi tega, ker niso posebej prilagojene. Po drugi strani je pa to izziv, da bi razvili nove metode spet, ki bi bile bolj primerne. Še bolj kot pa opazovanje in neke sorte podpora tem medicinskim raziskavam je pa sam pristop interpretacije
za katero je pa potrebno potem imeti neke matematične modele in to je tista stvar, ki res lahko napove potem, če je model dober, kako se bo sistem razvijal v drugih okoliščinah, tako kot recimo gravitacijski zakon, ne, ki pač vemo, da če spustimo predmet, bo padel in tudi razumemo, zakaj, ker ga privlači Zemlja. In zaenkrat v življenju še nisem doživela, da ta zakon ne bi veloval. Ne, in če bi imeli tako dobre modele tudi za bolj kompleksne sisteme, saj nam se zdijo bolj kompleksni, potem bi lahko bolje napovedali in tudi bolj manipulirali z sistemom. Recimo v tem primeru bi imeli željo nekako se boriti proti boleznim v medicini, če bi to zmogli. Ne. In tukaj fizika se mi zdi, da lahko vstopi, zato ker so membrane nekje na meji med živim in neživim in dejansko so podvržene zakonom fizike, ki jih lahko tudi teoretično zapišemo z enačbami in potem upamo, da lahko ustvarimo nove majhne delce, ki bodo primerni za medcelično komunikacijo. Na ta način se borili proti boleznim, ki so dejansko problem v družbi in seveda za posameznika. Ena zelo zanimiva tema, s katero se zelo veliko ukvarjate, so zunajcelični vezikli. Zakaj tukaj pravzaprav gre in zakaj so tako zanimivi, pa morda še prav konkretno to, kaj je vas osebno, profesorica Veronika Kralj Iglič, pritegnilo prav k tej tematiki? Ja, v zadnjem času so kar popularni, so pa res tudi srčkani. Če jih vidiš recimo potem na sliki, ne, ne moreš, da se ne bi vanja zaljubil. Enostavno, fascinantno lepi so po svoji obliki, imajo takšne mehke strukture. Jaz sem prepričana, če bi recimo naredil izdelke, tudi takšne, ne vem, kakšne mogoče krožnike ali pa vazice, na osnovi fizikalnih principov, kako so narejeni te delci, da bi bili ljudem zelo všeč. Se pravi, zaradi lepote njihove, na vsak način, so pa tudi zelo močni, ko bi rekla, agensi, recimo virusi so taki delci, ne? To so zunajcelični vezikli. Zdaj, obstoja tudi neko združenje svetovno za zunajcelične vezikle, ki je v svoji definiciji nekako jih je tako opisal, kot da so to z membrano obdani mehni delci celični, ki jih celice zavržejo ali pa odvržejo z nekim namenom celo, na kateri mislijo, da bi sporočale drugim celicam, ampak da se ne morejo replicirati. Na ta način so izuzeli virus iz tega, ampak po svojih mehanizmih je to ena nista zadeva. Spravo, mi, ki smo fiziki, mogoče jih lahko gledamo malo širše, bolj na osnovi teh fizikalnih mehanizmov in lahko v to družino sprejmemo tudi viruse, pa še kakšne druge delce, tudi umetne. Ne? Spravo, to so zelo mehni delci, to so nanometrski delci, ki so obdani z membrano, kar jim daje fizikalno lastnost, da je njihova oblika določena za minimalno energijo te membrane. Se pravi, vsi sistemi iščejo, so leni, iščejo, bi bili radi pri minimalni energiji in tudi te delci se postavijo tako, se pravi, z njihove sestavine, da ima cel delc kar le da mehno energijo. In na osnovi tega potem tudi interagirajo z drugimi, se pravi, baza membran je za vas živi svet enaka, tako lahko druge celice sprejmejo te delce, vidijo, kaj je noter v njih, ugrajijo v svoje telo noter in to vpliva na njihovo funkcijo v končni fazi. Ne? Tako pravimo, da metastazirajo rakaste celice, pošljajo te svoje kurirje z tovorjem, ki se ugradi v eno drugo celico in mehanizmi niso povsem poznani, ampak kaže na to, da je to en način, ko bi rekla, razvoja tega sistema kot celote, ne, se pravi, nihče ni otok tukaj, ne, te stvari lahko komunicirajo med seboj. Ampak, če sem vas prav razumela, za zdaj niti ni jasno, ali celice, torej, v narekovajih rečeno, namerno komunicirajo na ta način, ali pravzaprav morda samo odvržejo nek del, ki ga ne rabijo, kot morda, ne vem, zapakirane koščke smeti. Skratka, teh možnosti je veliko, je kaj konkretnega znano, kaj točno pravzaprav počnejo te vezikli, poleg tega, da se seveda lahko očitno širijo bolezni? Jaz mislim, da niti ni pomembno. Ne? Dejstvo je, da te delci nastajajo in da jih sosedne celice prevzemajo. Zdaj, a je to, da je celica imela namen,
je, tako se zdi kar mal huda zadeva, ne? Ampak nekateri v to verjamejo. Meni ni treba v to verjeti. Jaz vidim, recimo, da so že sami mehanizmi, fizikalni mehanizmi zadost, da lahko razložijo, kako do te interakcije prihaja, in vidim razloga, zakaj bi mogla celica imeti prav nek namen. Dejstvo pa je, da sami fizikalni zakoni vodijo to, da ti delci nastajajo, in ti delci so potem tam in ostale celice spet so jih ali prisiljene ali na nek način privzemajo. Ne? Tako da, tako kot da bi rekla, da če spet gremo na Newtonov zakon, ne? Če spustim en predmet, a je imel namen past, zgodilo se je, ne? Drži. Pa če greva morda na konkretne raziskave, ne? Ko raziskujete torej to dogajanje, na kaj se pravzaprav osredotočate, recimo v kakšnih konkretnih primerih, na samo dogajanje ob, ne vem, nekem konkretnem procesu, morda ob razvoju bolezni ali ob čem drugem, in kakšni so izsledki? Jaz mislim, da na tem področju so velike težave z osnovnimi stvarmi še zaenkrat. Ne? Recimo, da identificiramo sploh v izolatu, kaj to je. Zato, ker te delci verjamemo, da se po telesu seveda premikajo in da jih celice prevzemajo, ampak gledamo lahko to pa samo in vitro, se pravi, ne na tistem mestu. Ne moramo v celico postaviti neko kamero, da bi snemala, kaj se dogaja, ampak moramo delce poloviti. In to lovljenje delcev, ker so to tako majhne, krhke strukture, jih lahko čist spremeni. Tako da tisto, kar mi potem gledamo, je čist nekaj drugega. In ker nismo navajeni na ta način razmišljati, recimo pri celicah, ki so tisočkrat večje, je navada, se nam zdi, da smo tiste celice, ki so tam notrasle, tudi res ulovili, pa pogledali pod mikroskopom, pa rečemo, aha, tale pa je, ne? Ali pa recimo del tega tkiva, jih lahko identificiramo. Medtem, ko pri teh delcih, oni imajo neko dinamiko svojo, se pravi, ne ostanejo taki, kot so, ker so veliko bolj krhki, podvrženi vplivom od zune in potem tisto, kar gledamo, čist nekaj drugega. Tako da ta svet, ker so metode prišle večino iz področja biologije in fizike, razumeva sisteme kot take, kot jih je prej obravnaval. In je zelo težko narediti en korak v to smer, da bi ljudje sploh priznali, znanstveniki, kako velike težave so pri tem, ko te delce opazujemo. In da ni vse en, na kakšen način jih pridobimo. Se pravi, te metode je treba vse revidirati. Teorijo je treba vso revidirati, mogoče novo narediti, zato da razumemo, zakaj se gre. In jaz mislim, da to področje se zdaj šele spoznava s to problematiko več ali manj. Bojim se, da klinične raziskave, ne, enkrat smo naredili eno študijo čez vse, se pravi, kar je bilo do takrat objavljeno, ampak to je zdaj že ene 3 leta nazaj, ne, tako da zdaj ne vem, če se je res kaj dramatičnega zgodilo, ampak izkaže se, da so hoteli zmeriti samo koncentracijo teh zunajceličnih vesiklov v izolatih iz krvi za neko metodo, ki je bila široko priznana na tem področju in dejansko med 700 študijami ni bilo niti ene klinično relevantne. To smo tudi objavili, ne? Zelo malo je citirano, ne? Zato ker to področje se spet bori za to, da bi postalo pomembno in dejansko mehanizem za tem je zelo obetaven, ampak stvari ne grejo tako hitro, kot si nekateri želijo in lahko bi potem zaustavila raziskave na tem področju, ker ni zadost hiter nekih rezultatov, ki bi bili vsaj komercialno zanimivi ali pa za farmacevtsko industrijo v nekem smislu. Ne? Tako da področje se bori za to, da bi moglo imeti zadost prostora, da se posveti tem temeljnim problemom. Pa bi bilo morda torej potrebno razviti drugačne metode, ki bi lahko bolje pravzaprav zajele to dogajanje, ne? Sigurno in to se zdaj zadnja leta res dogaja, se pravi, ni več vezikli kot tako, ne? Ampak so eni za diagnostiko, drugi so za terapijo, se pravi, vsaj to se je začelo malo razvejati in inženjeri so prišli zraven s svojimi prispevki pa razvoju teh metod, kar je bistveno. Se mi zdi, da če bi eksperimentalne metode bile boljše, da bi potem tudi lažje bilo razumeti mehanizme, ki so zadnje za tem, kar pa je bistveno. Dokler mehanizma ne razumemo, tudi ne bomo mogli imeti nobene moči na temi sistemi, da bi jih upravljali v neko željeno smer. Ampak tudi na tem področju, če se ne motim, je torej sama eksperimentalna faza tako rekoč prehitevala, ne?
pojasniti to dogajanje teoretično, je bil prav tudi vaš doprinos na tem področju. Mislim, kako zahtevno je pravzaprav neke rezultate nekih torej eksperimentov, neke rezultate slik opredeliti znotraj teorije? Ja, jaz sem delala prvih 15 let samo teorijo in nisem vedela, kakšni so sploh. Takrat smo delali teorijo za umetne membrane. Pa sem mislila, zato ker sem iz člankov poznala te sisteme, da so to lepi okrogli mehurji. Ko sem pa videla prvič dejansko na ekranu, ko je kolega delal te poskuse, sem videla, da niso tako lepi. To je tako, pa ste rekli, da so lepi. Ja, ampak ne v tem smislu okrogli. Ne. So bili zelo različni. Se upravičujem mehurčkom, res je. Lepi so bili, ampak ne taki, kot bi... Pravilnih oblik. Recimo, če bi rekli, kakšen je pa človek, pa bi eno misico pokazali, ki je bila posebej zbrana, potem pa eno skupino ljudi, tako kot pač jih srečaš, bi videl, da niso taki vsi kot ona misica. Zdaj, a so oni lepši ali grši, je težko reči, ampak dejstvo je, da znanstveniki radi najdejo tistega, ki jim je najbolj primeren za tisto, kar želijo povedati, pa pač objavijo tistega, ne? In na tem področju je veljalo, zato ker so se s tem ukvarjali ljudje, ki so želeli skoraj okrogle, ki so gledali njihove fluktuacije, da so te tisti. Ko pa ti vidiš dejansko ta sistem, vidiš, da so lahko zelo različni. Te so bili veliki mehurji, ne tisti drobčkani. To je bilo eno. Ne. Takrat pa je moj mož Raven šel na eno konferenco in je tam slišal, se je tam spoznal z eno gospo, ki se je tudi ukvarjala s takimi mehurčki, da se snov izmenjuje med temi mehurčki, te velikimi mehurčki, hitrejš, kot bi teorija napovedala. Ne? In tako so rekli takrat, da verjetno obstoja neka taka mreža zelo tankih struktur, ki jih povezuje med sabo. Skratka, da ta mehanizem ni tak, da bi molekule šle ven iz membrane, plavale po raztopini, pa jih potem druga membrana prevzela, ampak da mora biti še en drug mehanizem. In napovedali so, da so to neke nanotube, ki povezujejo kot tunelčki, ki dolgi tunelčki, daljši kot so mehurčki sami, ne? To so bili zelo dolgi in zelo tanki tunelčki, toliko tanki, da jih se jih videti ne da pod mikroskopom. No, potem pa še druge stvari, iz enih čist drugih raziskav smo prišli do tega, da obstojajo te zunaj celični vesikli, ki so tudi valjaste oblike, ne samo kroglice, ampak tudi valji. En naš prijatelj iz Finske jih je obravnaval in je tudi naredil krasne slike z transmisijskim elektronskim mikroskopom in zato z vrstičnim elektronskim mikroskopom. In te so nas nekako izzvale, da bi jih razložili, zakaj so take. Ne? Rabili smo pa tudi kakšno objavo, ne? Tako da smo pač želeli prispevati k tem raziskavam na Finskem svoje delo. Ampak se z obstoječimi modeli nekako to ni šlo. Mi so bila vernika teh modelov v začetku, zato ker so bili zelo elegantni in priznani, vsi so jih uporabljali, ampak tega problema se nekako ni dal rešiti in po nekaj letnih neuspešnih poskusih sva potem obupala in sva rekla, da moramo nekaj novega se zmisliti za to in sva je res izdelala potem, nekaj časa je to trajalo, je bilo kar, tako bi rekla, kot da bi zaplaval v sredo bazena, najprej se držiš tam, ne brcaš nekje ob steni, pa vidiš, da se ne premikaš in potem se je skazal, da se s tem novim modelom, ki so ga takrat nekako zastavila, dalo razložiti te tubice. Ampak to je za sabo potegnilo potem tudi drugo, ne? To se pravi, te vesikle, ki jih je najprejatu Heinrich Hegerstrand iz Obo Academy University tako uspešno slikal, smo lahko razložili. Skazali se pa tudi, da lahko pojasnimo stabilnost nanotub, membranskih nanotub in to je teorija prva napovedala. Takrat še nismo videli nekih eksperimentalnih dokazov tega. Ampak ker smo delali poskuse iz drugih, se pravi z drugim namenom, ne s tem, se potem izkazalo, da dejansko te tube so v sistemih. Prav, ko smo delali orjaške fosfolipidne mehurčke, se po nekem času iz megle pojavila neka taka zelo zmečkana struktura, ki je bila dolga nekaj ekranov, ko smo se pomikali in ko smo čakali za dost dolg, se je zdebelila in smo tubico lahko zagledali. To so bili odlični poskusi, ki smo naredili na inštitutu za biofiziko, še v prejšnjem tisočletju. Potem smo seveda tudi objavili te rezultate, ne, nekak, v nekih bolj skromnih revijah,
Seveda mi smo bili navdušeni, da smo znali razložiti potem tisto, kar smo videli, in to nekako nas je čisto zadovoljilo nekako. Ampak sama vloga teh tubic potem v medcelični komunikaciji je pa potem prišla kasneje, in sicer so ena skupina, ki je prva objavila take nespobitne dokaze o prenosu snovi skozi te tube leta 2004, potem iz Heidelberga ena skupina, pa so bili zraven tudi eni Srbi pa eni Norvežani. Tako da po tistem je bil pa potem bum teh nanotub in zdaj seveda je to nekako splošno razumljivo, da tube obstojajo. Pa tudi nastajajo ali... Nastajajo ves čas, sprot, ne, to se pa se formira, prekinjajo. Tako, se lahko prekinjajo, se pravi, da grajo po svoje, ne, pa transformirajo, lahko iz njih tudi nastanajo zunaj celični vesikli potem, če se tubica ondulira, se naredijo taki tanki vratovi in potem, če so not kakšne strižne sile pretrgajo te vratove ali pa zaradi kakšnih drugih razlogov, zaradi preporazdelitve snovi noter, da je bolj ugodno, da je potem sferična geometrija, pride do, lahko do spremembe konformacij gradnikov, katerim bolj ustreza, da so kroglice, tako da to se stalno dogaja. So zelo dinamične strukture. Kot ste tudi že omenili, profesorica Veronika Kralj Iglič, je to pravzaprav tudi nekako zelo popularno področje. Marsikaj se potencialno obeta iz boljšega poznavanja tega dogajanja, a po drugi strani zaenkrat, tudi če sem prav razumela, ni konkretnih klinično otipljivih dokazov, da bi imeli takole na roki, aha, tole pa koristi temu in temu namenu. Pravzaprav, če prav razumem, vendarle konkretno dogajanje še ni dovolj poznano. Pa vendar vemo, da se zelo pogosto v znanosti zelo hitro začne vendarle razmišljati o možnih uporabah, aplikacijah, tako za torej v medicinske namene, kjer bi bilo seveda krasno vedeti, kako preprečiti širjenje vnetja, metastaz in tako naprej, kot verjetno še na kakem drugem področju. Kaj se vam osebno zdi pravzaprav najbolj obetavno, zanimivo iz tega čisto uporabnega vidika tega? Ali smo še čisto prezgodaj? Ne, sploh nismo prezgodaj. Ne. Že leta, recimo v začetku tisočletja, tam nekje okrog leta 6, ko so se začelo to področje zelo se razvijati, so ciljali prav na to. Ne. In zraven so bili zdravniki, predvsem te, ki so razmišljali o diagnostiki predvsem. Se pravi, če bi znali prebrati to, kaj je noter v krvi, recimo, pa tudi v drugih telesnih tekočinah, recimo v urinu, v slini, v mleku, vse tekočine vsebujejo vesikle. Problem je, ker drugih delcev tok noter, da ne moramo do njih nekako. In če bi to bilo tako, ne, če prisotnost neke bolezni, recimo, da je nekje tumor v možganih, bi lahko brez biopsije videli to, se pravi zgodaj bi odkrili in pomagali, dokler je še v začetni fazi, kar je veliko bolj uspešno tudi. Lahko bi sledil potem, ti ne moreš biopsijo slediti bolezni, ker to pomeni, da mogo vsake tok časa človeku košček vzeti, kar ni dober. Ne? Že za samo razsevanje in za muko, ki bolnikov to povzroča, se pravi, to mu vzame vedno nekaj. Ne? Se pravi, vzeti en vzorc telesne tekočine in znati razumeti, kaj je noter, bi gotovo bila ena taka stvar, ki bi bila prav revolucionarna na področju medicine. Potem pa tudi terapija. Pravi, če bi razumeli, kako celice dostavljajo te stvari, pa znali sami na to vplivati, bi lahko boljš pomagali. No, na ta način, se pravi, kar se terapevtike tiče, smo tudi mi, imamo zdaj en projekt, kjer obravnavamo zdravljanje pooperativnih ran v ušesu z plazmo, bogato s trombociti, se pravi, to je znano, ne? Noter v plazmi pa so tudi zunaj celični vezikli. To je en projekt, ki ga izvajamo skupaj z Univerzitetnim kliničnim centrom, skupino profesor Sabe Batelino in dejansko so kolegi, sicer sem ponosna na svojega študenta, doktorja Domna Vozla, ki je dejansko eno skupino bolnikov tretiral za tako plazmo in ugotovil, da so se nekateri pozdravili, ker so že cela leta imeli kronično rano v ušesu s tem pripravkom. Tako da zaenkrat takšni, recimo, pilotske študije dobro kažejo. Seveda pa bi bilo treba, kot rečeno, boljš razumevati, ne? In če bi to boljš razumevali, bi potem umetni sistemi, ki bi jih izdelali, ker teh vesiklov
recimo dobiti od celic, celice so škrte z vesikli. Ne moramo toliko veliko dobiti, da bi, se pravi, bi mogli sintetično to podpirati, zato da bi imeli za dost veliko količino tega, tako kot recimo za cepiva, ne, ki to uporabljajo. Se pravi, te cepiva, s katerimi smo se cepili, so na osnovi tudi teh majhnih umetnih vesiklov. Se pravi, učili bi se od celic, kako jih moramo narediti. In potem bi lahko jih uporabljali tako na mnogih področjih, ne, tudi recimo na področju poljedelstva, ne, pridobivanja hrane in teh stvari. Lahko bi pri zatiranju škodljivcev, da ne bi uporabljali pesticidov, ampak da bi okrepili rastline genetsko na ta način, da bi jih cepali, ne, nekaj podobnega, ne, da bi te metode tudi aplicirali na druge sisteme, na rastline, na mikroalge, ki jih je ogromno, ki lahko pomagajo pri ekologiji, pri ohranjanju tega ravnotežja, ki ga moramo dosegati ves čas, če hočemo živeti. Se pravi, na vseh področjih pravzaprav živih sistemov, ker je to tako osnoven mehanizem. Se pravi, možnosti je tako rekoč skoraj neskončno. Ja, dela ne bo zmanjkalo. Še tole bi me zanimalo, preučevali ste tudi zunaj celične vezikle pri športnikih. Zakaj ta vidik oziroma kaj pravzaprav preučevanje teh procesov pri torej zdravih in fizično izredno aktivnih ljudeh pove novega o teh vseprisotnih drobnih delčkih? Problematika je šla iz tega, da smo pač želeli najprej pri bolnikih vedeti. To nam je bilo v začetku že vodilo, predvsem tudi zato, ker so bili naši sodelavci, zdravniki, ki so želeli imeti doktorate in potem smo si zamislili takšne študije, kjer bi lahko neke učinke vesiklov opazovali. Ampak izkazalo se potem, da stvari niso tako enostavne, samim odzemom, se pravi, če želimo izolirati vesikla iz krvi, potem moramo najprej do krvi pridati. In že sam ta odzem se je izkazal za vir vesiklov samih. Se pravi, že pri tem, ko se kri vzame, lahko novi nastajajo zaradi mehanskih sil, ki so noter. Se pravi, kri je podvržena zakonom fizike, če se kri giba noter v igli, ko se vleče tisto, se trombociti vznemirijo in takoj začne ustvarjati vesikle. In potem tisto, kar zmerimo, ne vemo zdaj kaj, ne, ali zdaj je to od bolnika, ali zato, ker je bila igla malo širša, ali zato, ker ne vem. Skratka, en kup enih stvari vplival na to in literatura je kazala na to, da bolni ljudje imajo več vesiklov, da je to nek slab znak, da jih je velik. So imeli pa tudi taki zdravi mladi, za katere ne bi rekli, da je z njimi kaj narobe, na kateri ogromno vesiklov se je skazali potem, da so prejšnji dan, ne vem, šli s kolesom na neko daljšo turo ali pa so se pelali z avionom. Skratka, neke aktivnosti so kazale na to, da je ta oduzem odvisen od tega, v kakem stanju je človek. Se pravi, treba razmisliti, kako je treba, kakšna navodila dati, da dobimo res nek odziv samega sistema, ali se nam je pač tako zdel in fizična aktivnost je bila ena izmed njih. Tako da smo rekli, kje bomo pa zdaj to najboljš videli, se pravi pri tistih, ki so res zelo aktivni, da neke ekstreme pogledamo, potem pa vmes je pa neka siva cona recimo. Ne? Tako da smo imeli res en projekt na področju športa. Imeli smo to srečo, smo sodelovali tudi s športniki. Jaz sem mačka navezana tako čustveno na to, ker sem bila športnica v mladih letih in se mi je zdel to en tak zelo lep projekt. Zmerili smo pa par maratoncih, se pravi maraton je tak izjemen napor in vzeli smo kri pred maratonom pa po maratonu. Zdaj spet so se pojavile okoliščine. To je bil ljubljanski maraton. In če hoče zdaj zmeriti vesikle v krvi teh ljudi, bi mogel imeti vseh krati tam, da jim vzameš, se pravi v določenem kratkem času, kot so protokoli kazali, da grejo vsi te vzorci naenkrat v centrifugo, ker tudi v centrifuge vse sorte odvisen. Kako jih boš dobil? Ne? Eden pride prej na cilj, eden kasneje. To ni bilo mogoče. Ne? Tako da smo potem rekli, ja, bomo pa naslednji dan jih zmerali, ne bodo prišli naslednji dan. Kaj se zgodi? Da bi ta za vesikle kri jemali, treba biti 15 ur tešč. Spravo, ljudje, ki so že tako en tak hud velik napor skozi dal, so mogli biti še pol 15 ur tešči, do naslednjega dne so res žrtvovali ogromno, da so za ta poskus prispevali svojo kri.
In izkazalo se je, da je veciklo res naslednji dan bilo manj kot pred maratonom. To se pravi, da je to dober. Ne? To so bili trenirani ljudje. Se pravi, na maraton ne grejo kakšni prognili, ampak grejo ponovat taki vrli, ki znajo prenesti napore. Ne? In izkazalo se je potem res, da padajo te vesikli. Za razliko od tega, da, kar je večina tistih, ki so prej nekaj po fizičnem naporu merili, so takoj po naporu merili in takrat so bili višji. Ne? Tako da nekaj pač zanimive rezultate smo tudi tukaj dobili. Vsekakor se jasno kaže, da je na teh področjih še ogromno zanimivih izzivov. Jaz vam vsekakor želim še veliko uspeha pri nadaljnih raziskavah, pa najlepša hvala za tale pogovor, profesorica doktorica Veronika Kralj-Iglič. Še nekaj bi, če bi smela dodati, dejansko moj prispevek ni prav velik, predvsem tem, ampak so bolj moji sodelavci. Sem imela to srečo, da sem bila zraven. In bi se rada zahvalila najprej svojemu soprogu in potem vsem, ki so prispevali. In teh je bilo res veliko in mi je žal, da ne moram se na primeren način vedno zahvaliti, ampak jih nosim v srcu. Čestitke tudi njim, znano se pač ne da več delati v solo, kaj ne? Sploh ne. Hvala lepa še enkrat, veliko uspeha v prihodnje. Podobe znanja. S profesorico doktorico Veroniko Kralj-Iglič sem se pogovarjala Nina Slaček. Vabljeni, da oddaji Podobe znanja prisluhnete tudi na spletni strani programa Ars ali jo poiščete med podcasti.